Eva Irgl, najmlajša poslanka Državnega zbora Republike Slovenije. Odločna in drzna pri podajanju stališč, iskriva in polna življenjskega elana pri delu, ki ga opravlja. Srčnost, pravi, je tista, ki jo vodi pri njenem poslanstvu. Izkušnje, ki jih je v tem mandatu pridobivala, in želja po učenju od ljudi, ki jih ceni in spoštuje, so jo naredile zrelejšo pri tako pomembni in odgovorni funkciji. Pomembno je imeti cilj. In moj cilj je, da skupaj nadaljujemo, kar smo si začrtali, kar predstavlja pravo pot. Povečanje števila neprofitnih najemnih stanovanj za mlade, dvigovanje kvalitete življenja v tretjem življenjskem obdobju, implementiranje učinkov visoke gospodarske rasti tako, da se bodo poznali v boljšem standardu posameznika. To so le eni izmed ukrepov, ki jim želimo slediti tudi v prihodnje. In tu želim sama aktivno sodelovati. Za Vipavsko dolino, za Slovenijo. Ponosna sem, da sem lahko del te politike, saj je naravnana v cilje, ki nas združujejo in povezujejo. Zaveda se, da le človek z jasno vizijo in pogumom lahko pridobi zaupanje volivcev, ki jih nato zastopa v Državnem zboru. Priložnost, da lahko svojemu dejstvovanjem v politiki sooblikujem boljše življenje za slehernega posameznika, da lahko soustvarjam boljši jutri ter pripomorem k dvigu kvalitete človeka, me utrjuje v prepričanju, da sem na pravi poti, da smo vsi skupaj na pravi poti. Želim jo prehoditi z vami. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.